Nekaj časa ste se pokrivali zvezdami, sedaj ste jih odkrili, David, član Lombarda, lepo zdrav. Zdravo, da, kako ste? Ja, vredo, so zvezde še na nebu ali ne več? Pa še kako so, vidim, da se kar lepo vrti še vedno komad, tako da so, danes je sicer bolj slabo vreme, ampak dobro, to se lahko tudi spremeni hitro. Novembra sva se pogovarjala z Nejcem, takrat je najavljal album za letošnje leto, kako je sedaj stanje? Da, mislim, plan smo definitivno imeli, da bi letos ta album izdal, ampak zdaj v bistvu nismo čez zihar, če je to pametno, ne? Torej mi imamo v bistvu album praktično dokončan, ampak ne vem, enostavno se še nismo odločili, a bi to pol letos naredili, ali bi mogoče raje to predstavili na spomlad, zaradi tega, ker potem lahko album tudi normalno promoviramo, tukaj pa bi v bistvu veliko poti nam pač onemogočenih. Ne? Material torej je pripravljen, ali še bo kaka skladba potem našla prostor na albumu? Mislim, da je samo ena skladba zaenkrat, ki še ni posneta. Ne vem, mogoče tudi. V bistvu težko karkor rečem. Zaenkrat je planiran vse, da je to 10 sklad in samo ena ni še posneta, tako da ne vem. Če se pa zgodi slučajno, da nam zdih neka taka sklad pade, potem pa ne vem, zakaj tudi ne bi šla na album. Sedaj ste na radijske valove pripluli z novo skladbo Agreva plesat. Kakšni plesavci ste Lombardo? Plesavci smo taki, da verjetno nismo bili najboljši, ne, ampak smo pa taki, da tudi radi to delamo. To, če nekaj ne znaš dobro delati, če ne pomeni, da ne smeš. Taki. Glavno, da povabite. Povabimo seveda in tudi radi se udeležimo pač tega, ne, zdaj, kakšen je pa kakovostni nivo, to pa ne vem, more drugi povedati. Glede na naslov skladbe, potem pričakujem sporedno še plesni video spot. Video spot ne bo bo plesan, ampak bo animiran, zaradi tega, ker seveda v tem času zdaj nismo mogli normalnega videa posneti, čeprav je bil planiran, tako da smo se za animiranega odločili, je pa seveda normalno, da je tudi plesni elementi so noter in tako, da kot se preseneti, v bistvu hmalo pride ven video, par dni pa bo zunaj. Sedaj ste običajno igrali s kavča oziroma dnevne sobe, David, kdaj pričakuješ, da boste lahko tudi stopili na oder? To pa mislim, da nisem te prav za vprašati kaj tazga. Jaz moram povedati, da imamo sicer oktobra že napovedan en koncert, ampak ni rečem, da ga bomo v resnici lahko izvedli. Ne? In sicer 9. oktobra v Ljubljani v Orto baru, ampak če ne bo dovoljeno, seveda ga bomo spet predstavili, ne? Tako kot smo ga že enkrat. Ja, kaj ti danes je tako, jutri pa se lahko že drugače obrne. Vsej to je problem, ne? Težko je planirati karkoli v tem trenutku isto, tako kot pri izidu albuma in seveda vedno, kadar je taka stvar kot album izdaš, jo hočeš pač po najboljših močeh spromovirati, pokazati ljudem in če ni koncertov, potem si normalno omejen na radijske postaje, kar ni slabo, pa televizijske, ampak koncert pa teren to pa ne gre, ne. Boste pa zato naprej še kar ustvarjali? Absolutno, mi smo šele dobro začeli, tako da imamo še veliko zapovedati in tudi moram povedati, že za ta album recimo, ne, smo, takrat, ko smo prišli do producenta, smo imeli 18 sklad pripravljenih, ne, pričemer je producent zaradi tega, da gre vse v kontekst, rekel, da moramo še 6 novih napisati, na konci bo pa 10 na albumu, zato da bo vse pasalo skupaj, tako da v resnici sklad je dovolj, ne, poleg tega jih je tudi nekaj iz preteklosti, to se ni zabati. Bova pa aktualno sedaj poslala tudi našim poslušalcem, zato David, zapleši v eter. Evo, izvolite, pridite, pridružite se nam, pa da ne bo tako kot ponavad, da pol rečete, da tipi nočemo plesati. Pustimo, če ne plešemo toliko dobro, to pa ni res, da nočemo. Pridite plesati. Ko strobo skopil ja nad nama.
dokler še ne.